Cenjene poslušalke in poslušalci, dobrodošli v novi epizodi ASEF podcasta v vertikali zdravstvo. Danes se bomo pogovarjali s profesorjem Janezom Žibertom o zdravstvenih podatkih. Pogovor bom vodil Luka Petravič. Rad pa bi se vsem še enkrat zelo lepo zahvalil za vse pozitivne komentarje v zvezi s prvo epizodo o oblikovanju uporabniške izkušnje v zdravstvu. Zelo sem vesel, da lahko vsebine delim s tako vedoželjno in prijazno skupnostjo. Zdravo, Janez, hvala, da si se odločil sodelovati v našem podcastu. Na hitro o Janezu, poznava se iz COVID sledilnika, tam je bil predvsem aktiven glede napovednih modelov med COVID-19 pandemijo. COVID sledilnik je takrat za svoje delo dobil tudi jabolko navdiha, ki ga je podelil Borut Pahor, takratni predsednik. Doktorat je Janez prejel na Fakulteti za elektrotehniko leta 2006 za obdelavo in analizo zvočnih posnetkov informativnih oddaj z uporabo govornih tehnologij. Sedaj je profesor na Univerzi v Ljubljani in Univerzi na Primorskem. Z letošnjim letom pa se je pridružil tudi ASEF-u in postal ASEF tutor. Dobrodošel, hvala, da si vzel čas za tale pogovor. Ja, lep pozdrav. Okay. Pa dajva kar začeti takoj z vprašanji. Doktorat si delal iz tehnologije prepoznave zvočnih posnetkov za namene informativnih oddaj. Kako si v bistvu končal iz tistega področja, ki si ga delal na doktoratu, sedaj na področju medicine? Ja, moja pot je malo zanimiva. Jaz sem v bistvu diplomiral iz matematike, potem sem pa poskušal biti uporabni matematik, pa sem šel na Fakulteto za elektrotehniko. Tam smo se ukvarjali z prepoznavanjem govora, pa tudi drugimi stvarmi, biometrijo. Jaz sem se odločil, da bom pol delal doktorat iz ene zelo zanimive teme takrat, in sicer audioindeksacije. To pomeni, da bi lahko zvočne posnetke indeksirali z namenom iskanja po njih. To je bilo včasih 25 let nazaj, je bilo to zelo pomembno področje. Google je to razvijal, tako da so me celo kontaktirali, da bi šel k njim delati po doktoratu. No, ampak potem pa nekako sem se odločil za te govorne tehnologije, da sem dobil kar nekaj znanja, predvsem iz področja, ki se danes lepo imenuje umetna inteligenca. In sem se odločil, da bi ta znanja uporabil še na drugih domenah. Tako da sem pa dobil priložnost na Univerzi na Primorskem, pa sem tam se ukvarjal z modeliranjem okoljskih podatkov, pa tudi drugih signalov, ne samo okoljskih, ampak tam smo naredili kar nekih lepih raziskav. Pa sem pa dobil priložnost na Zdravstveni fakulteti v Ljubljani in sem v bistvu ta ista znanja poskušal integrirati še na področje zdravstva in medicine. Srečo sem imel, da sem se pol povezal z zdravniki in drugimi deležniki iz tega področja in smo potem poskušali ta znanja, transformirati oziroma uporabiti v zdravstveno-medicinske namene. Mogoče čisto, da po osnovah začneva, kaj je razlika med matematiko in uporabno matematiko? Zdaj tako, na Fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani se v bistvu, včasih so obstajale 4 smeri oziroma 3 pomembne. Ena je bila teoretična matematika, ena uporabna in tretja je bila pedagoška. Pedagoška je izobraževala za učitelje srednjih šolah, gimnazije. Potem teoretična je bila bolj z ukvarjanjem prav strogo matematiko v smislu dokazovanja nekih izrekov matematičnih in tako naprej. Medtem ko uporabna ne bi bila pa namenjena temu, da bi matematična znanja uporabljali v praksi, pri nekih konkretnih določenih problemih. Zdaj, težava, tukaj lahko zdaj povem s to distanco, na tem študiju je bila pa, da to ni bilo tako uporabno, kakor je bilo ime same matematike. Danes te smeri ni več, je samo matematika. Tako da potem sem jaz iskal neke izzive v praksi. Sem rekel, lahko svoja znanja matematična nekako uporabljam na nekih področjih, predvsem inženirstva takrat, ker bi lahko to moje znanje matematike prišlo do izraza. Tako da razlika je v tem, da smo mi se bolj ukvarjali, da rečemo, z numerično matematiko, z numeričnimi metodami, z neko tako uporabo matematike v določenih problemih. Medtem ko se je ta teoretična matematika bolj ukvarjala z dokazovanjem matematičnih izrekov in podobnimi zadevami oziroma z razvojem matematike kot takega, kot orodja, mi smo pa ta orodja potem uporabljali v praksi. In ta aplikativna matematika, obstaja veliko področji, kjer v Sloveniji lahko delaš na njih, oziroma je to ozko specializirano področje, kje sploh rabimo matematike? Nikakor ne. Jaz mislim, da matematika je zelo uporabna. Jaz tudi na Zdravstveni fakulteti zdaj poučujem predmet na prvi stopnji matematika in prvo vprašanje, ki ga dam svojim študentom, je,
9 let ste se učili matematiko v osnovni šoli, pa potem še 4 leta v srednji šoli, zdaj pa je čas, da začnemo to uporabljati. Ne? In potem seveda iščemo primere iz prakse in teh primerov je povsod. Samo jih je treba videti. Naprimer, en tak zelo pomemben primer, do katerega bo verjetno še prišla, je COVID. Se pravi, če ti hočeš nekaj napovedovati, kako se bo širil, to je matematika. Je pa fino imeti neka znanja iz nekega domenskega področja. Zdaj v tem konkretnem primeru iz neke epidemiologije in tako naprej, širjenja bolezni. V medicini zelo uporabna, se pravi v tem smislu, da mi nismo tisti zdravniki, ki rešujemo življenje, ampak znamo pa kakšno preventivo narediti, kaj napovedati, da lahko potem se s pacientom drugače ukvarjamo na boljši način ali pa da kaj preprečimo. Da ne govorimo o financah, da ne govorimo o inženirstvu. Matematika je vse povsod prisotna, bolj problem je, a znamo mi iz teh področji prevesti probleme na matematičen način, da jih potem s temi orodji lahko rešujemo. In to mi uporabni matematiki ne bi znali. Ja, zdi se mi, da tekom izobraževanja do konca srednje šole, sploh na gimnazijah, kar visok nivo znanja dosežemo, ampak potem pa se nekako to ne obdrži. Se mi zdi, da tekom moje izobrazbe na medicini, kaj več od kakšnega deljenja, množenja, seštevanja, pa teh res osnovnih operacij, nismo zares uporabljali. Ja, danes moramo reči, da verjetno vsi to uporabljamo samo tako, da v bistvu se to skriva v ozadju teh sistemov. Naprimer, da imamo ChatGPT in podobne zadeve, to je čista matematika, kako se zgradi model. Je pa res, še enkrat, mi lahko razvijamo neke teoretične načine, kako neko zadevo naučimo, nek model in tako naprej. Ampak dokler ne delaš to v praksi, ko ugotavljaš, da je potrebno imeti visoko zmogljive računalnike, ogromno paralelnih procesov in tako naprej, potem pač to ne moreš izvesti. Ta matematika v uporabi zna biti včasih zelo kompleksna. Tako da zaradi tega je to mogoče en tak velik preskok potem iz nekih osnovnih znanj, ki se jih v srednji šoli, gimnaziji gotovo učimo zelo v redu, je potem ta preskok mogoče tisti problematičen, je pa res, da se ni nujno, da se s tem vsak ukvarja. Od tvojega doktorata je minilo zdaj že kar nekaj let. Preveč. V kaj si se še usmeril, preden si končal v medicini? Si takoj po doktoratu šel v medicino ali si v bistvu še kaj drugega prej delal? Mene je nekako medicina vedno fascinirala, že ko sem se odločil v srednji šoli, sem rekel, kam bi šel, pa sem se med njimi odločil med medicino, matematiko, pa slovenščino, to je tako zanimiva izbira, izbral sem matematiko. Tako da sem nekako, po moje, kar zadovoljen, da sem zdaj pristal, kjer sem. Je pa res, da tako, kot sem rekel, ta znanja sem dobil, predvsem praktična znanja na fakulteti za elektrotehniko. Tam sem bil v enem laboratoriju, tam so pač laboratoriji, ker smo se ukvarjali z razpoznavanjem vzorcev, to je danes umetna inteligenca. Obdelovali smo signale, govorni signal je tak, EKG signal je tak, in razni drugi potresni sunki so taki, to so vse signali. In če hočeš to obdelati, oziroma z njih neka znanja povleči, je potrebno znati matematiko. Se pravi, neke transformacije signalov in tako naprej. In tukaj sem se nekako našel, tukaj sem se tudi naučil. Takrat morate vedeti, da globokih nevronskih mrež še ni bilo. Smo se ukvarjali z nekimi drugimi modeli, pa smo poskušali potem te, človeško naravne procese v možganih simulirati z matematičnimi modeli. So bile nevronske mreže, niso bile globoke, predvsem zaradi tega, ker ni bilo ustrezne strojne opreme. Tako da tam sem imel veliko znanja in potem sem ta znanja v bistvu poskušal samo zapakirati ta orodja na druga področja. In to je v bistvu bil en tak moj modus operandi pri teh zadevah. To pa, da delam zdaj v zdravstvu, se mi zdi pa tako fino, ker lahko s tem tudi pomagamo. Kakšno življenje rešiti, ali pa tako si se domišljam, da lahko malo pomagam. Ja, čisto na hitro, kaj so globoke nevronske mreže? To je en tako zanimivo področje, ki se je nekje 2006-2007 pojavilo v Ameriki najprej. V bistvu mi smo nevronske mreže že dosti prej poznali. Nevronska mreža je ponavadi en graf, z matematičnega vidika graf z nekimi vozlišči, in vsako vozlišče ima neko odzivno aktivacijsko funkcijo. In navadna nevronska mreža ima samo 3 plasti: vhodno, vmesno, skrito pa izhodno. Globoka nevronska mreža pa je dodala več teh skritih plasti, ki imajo različne funkcije.
In na ta način v bistvu je več parametrov za določati, a ne. Potrebno je več materijala, zelo pomembno, to je skupina od Hintona in podobnih, je pa dodala še to, kako se tako nevronsko mrežo učinkovito in hitro nauči te parametre iz podatkov. In vse to skupaj je potem, torej strojna oprema, ta nova paradigma učenja je dodala to, da smo potem lahko skalirali probleme na večje podatke, a ne, in s tem je tudi postalo zelo uporabno. Tako da v bistvu teorija je bila že nekaj cajta izdelana, pa je samo čakala na dosti močan hardware, ki bi to zmogel. Ja, teorija je bila, to je že iz let 70, mislim, mogoče celo prej, a ne, ampak v bistvu ni bilo hardvera, pa potem je bil nek tak zagon, pa smo vsi verjeli, da nevronske mreže, ki simulirajo pač delovanje možganskih celic in tako naprej, nevronov, da bo to rešitev, potem se je izkazalo, da ni, pa smo šli spet na druge modele, na drugačne pristope modelirana, zdaj se je pa spet, pa še enkrat, pa potem se je zdaj pa s temi globokimi nevronskimi mrežami, predvsem za analizo in obdelavo slik, se je pa to nekako pospešilo. No. Ok. Greva na obdobje covida, takrat je nastal COVID sledilnik, kjer so se tudi midva spoznala. Mislim, da je ta organizacija oziroma to društvo oziroma skupnost uspela narediti kar veliko premikov, tako v javnosti kot zasebno pri nas, spremenila naše načine razmišljanja, kako se pogovarjamo o podatkih, kako v bistvu vodimo oziroma kako bi bilo dobro delati odločitve na podlagi tega, kar smo izmerili, ne pa samo na nekih idejah. Tam si se ti ukvarjal predvsem z napovednimi modeli. Kaj sploh so napovedni modeli? Je mogoče en korak prej, no, ko sem se pridružil sledilniku. Zdaj, meni je sledilnik bil zelo fascinanten v tem smislu, da smo se tam res brali, bomo rekli, prostovoljci. Takrat je bilo malo več časa, vsi smo bili doma in tako naprej in smo iskali načine, kako bomo vsak po svoje pomagali premagovati to krizo ali to pandemijo. Pa verjetno tudi malo dolgočasje doma. Verjetno tudi. Jaz sicer sem navajen vedno po noči programirati, tako da sem se lotil tega. Tako da meni je fasciniralo predvsem pri sledilniku ta način, kako smo komunicirali, kako smo funkcionirali. Predvsem smo bili zelo operativni, pa predvsem smo ideje, ki so se porodile, smo zelo hitro lahko realizirali, kar je bilo v tistem času zelo pomembno. Zdaj, moja nekako glavni cilj, ko sem se pridružil sledilniku, je bilo, sledilnik ima podatke, jaz pa znam modelirati. Torej, jaz se ne bom ukvarjal s podatki, to je en tak svet igralec problemov v zdravstvu, je, kako priti do podatkov, pa potem neke modele lahko že narediš. Ponavadi je večina dela zbiranje pa čiščenje podatkov, šele pol se naredi tista manjšina, ki so pa vse te napredne tehnologije, o katerih smo prej govorila. Se absolutno strinjam, to je v bistvu en tak velik problem, te procesne poti povezati med sabo, da prideš do podatkov, in to je sledilnik večkrat uspešno dokazal in naredil. Tako da jaz potem z modelom sem se dejansko priklapljal na te podatke in poskušal modelirati. Sprva sem sicer imel neke take osnovne modele, potem sem pa razvil en tak model, ki je zelo dobro fital v situaciji leta 2021, to pomeni, ko smo imeli nove različice virusa, ko smo imeli že cepljenje, ki je šlo v korakih, a ne, ni bilo tako. Tako da takrat je moj model nekako zelo dobro deloval, vsaj po mojih izkušnjah, tudi evalviral sem ga. Tako da takrat potem so nas tudi kontaktirali razni odločevalci, da malo pomagamo. Tako da to je bilo tako zelo plodno obdobje v mojem življenju, en tak izvoz v neko drugo smer, ampak hkrati pa sem imel take zelo pozitivne izkušnje iz tega. A takrat si se že profesionalno v sklopu svoje službe s tem področjem ukvarjal napovednih modelov, ali je v bistvu glih med covidom nastala ta priložnost, da se začne s tem še bolj poglobljeno ukvarjati? Zdaj, konkretno ti napovedni modeli za epidemiologijo oziroma epidemiološki matematični modeli, kot so eni taki zelo posebni modeli, imenujejo se oddelčni modeli, to je en pogled, no, potem obstajajo pa še eni taki agentni modeli oziroma mrežni modeli, ki grejo bottom-up, naši grejo pa top-down. Zdaj, jaz sem zagovarjal to strategijo top-down in da pridemo do tam, kamor imamo podatkov, ker če greš z mrežnim modelom, potrebuješ zelo veliko podatkov. Se pravi, bottom-up, čisto da povzameva, to je, kjer je ena enota posameznik, ki lahko okužbo prenaša. Kaj so pa top-down? Top-down so pa ti oddelčni, ki rečeš, da je pač cela populacija okuženih, pa potem prehaja v bolne, pa potem ali pa v zdravi. Se pravi, začneš modelirati
populacijo kot celoto, v neke podskupine, v razrede. A ne. Seveda, zdaj ne moreš to delati na celotni populaciji, ker to pač tako ne deluje, ampak začneš to populacijo potem deliti, se pravi nekako deliš agregiran model, a ne, to pomeni, da deliš po starostnih skupinah, po raznih, ne vem, domovi starejših občanov in tako naprej, ampak to moraš vse toliko časa deliti, dokler imaš podatkov. Če zdaj podatkov nimaš, potem se zadeva ustavi. No in s tem konkretnim modeliranjem tovrstnim se nisem ukvarjal tako intenzivno, sem se ukvarjal bolj s statističnimi modeli v zdravstvu, do covida govorimo, ki so pa pač bolj slonili na podatkih, a ne, se pravi neki statistični modeli umetne inteligence danes in tako naprej. Ok, in pa v bistvu si se začel ukvarjati s temi napovednimi modeli, predvsem zaradi tega, ker je nastala priložnost nekega podatkovnega vira, ki prej nikoli ni bil na voljo. Tako je, no, v bistvu jaz sem potem to svojo izkušnjo sledilnika poskušal, mi smo pač vedno bili v neki navezi z NIJZ-jem, a ne, oni kot epidemiološka služba in epidemiologi. Tukaj sem eno dobro sodelovanje potem vzpostavil z dr. Fafanglom, ki je bil, se mi zdi, tak motor tam za digitalizacijo podatkov tudi na nivoju epidemije. A ne. Ja, spomnim se novic, ko sem bral, da so zbirali primere na post-it listke pa take zadeve. No, z njim je bilo to nekako preseženo in so začeli zadevo digitalizirati, ta proces še vedno traja, zdaj so neki projekti, ki se bo točno to zgodilo, se pravi digitalizacija nalezljivih bolezni, in ko enkrat imaš take podatke, potem lahko marsikaj počneš. Danes, če smo tako bolj aktualni, ker se covida tiče, je aktualno edino še merjenje prisotnosti virusov v odpadnih vodah. Pred kratkim je bil objavljen tudi portal za celo Evropsko unijo. No, mi smo del tega projekta, ne, za Slovenijo bomo mi pripravili to, tako da jaz sodelujem z NIJZ-jem tudi na tem področju, zdaj predvsem na modelarskem delu, pač naloga NIJZ, da pripravi podatkovne tokove. Ne. Zdaj, tukaj je treba biti zelo jasen, podatkovni tok je za nas računalničarje pa matematike jasen, podatki nekje na nekem mestu, pa z njimi nekaj delamo, ampak do tega podatka priti je včasih zelo dolga pot. Ja, verjetno, če odmeriš v odpadnih vodah, je to kar nekaj dela. Cela analiza, pa dosti ljudi vpleteni, tako da reči, dajte mi podatke, to ni tako enostavno. Ne? Okay. In potem si v bistvu sodeloval zelo aktivno v skupnosti Sledilnik, potem pa tudi mednarodno v tem COVID Forecast Hubu. Kaj pa ta COVID Forecast Hub? Ja, tukaj pa ena ideja, ki smo pa mi že poznali, ker se s tem ukvarjamo, da je več modelov na kupu boljše, ne, ker te modele lahko potem združujemo in kombiniramo, to se pač imenuje zlitje ali fuzija modelov, tako da, oziroma to so tako imenovane ensembelske rešitve. Potem, niso pa to hibridni modeli. Ne, hibridni modeli so mogoče malo drugačnega tipa, ker več različnih modelov združuješ v isti, ampak tukaj je bilo tako, no. Ideja Forecast Huba je bila v tem, da smo prvič prispevali v tem hubu podatke, in drugič smo prispevali modele. In je bil to pa portal, ki ga je ECDC nekako ustanovil, informiral, in smo med sabo tudi, bom rekli, tekmovali, oziroma smo primerjali modele med sabo, in je bila to krasna zadeva, ker si lahko videl, kje je tvoj model z napovedno vrednostjo, kje je blizu ali daleč, ali slabo napoveduje ali ne, in sem imel nekako lažjo pot prepričati neke odločevalce, glejte, model deluje dobro, jutri bo tako in tako, ali pa čez 4 tedne bo tako in tako, in se mi zdi taka iniciativa izjemno pomembna. Zdaj sicer ta Forecast Hub je zelo v splošne respiratorne bolezni, seveda spet odvisno od podatkov, tako da ja, del te skupnosti je bilo zelo lepo, predvsem s tem namenom, da smo se povezovali, in druga stvar je, da smo lahko hitro evalvirali oziroma vrednotili naše modele. Pa se ti zdi, da smo Slovenci imeli dobre podatke? Mislim, napram drugim članicam Evrope oziroma tega Forecast Huba. A smo bili mi primerljivi z njimi, smo bili slabši, smo bili boljši? Mislim, da smo bili v vrhu ali pa pri vrhu teh podatkov, predvsem, kar je manjkalo drugim modelom, in so bili ti bolnišnični podatki, ki jih je COVID Sledilnik izjemno dobro organiziral, a ne, se pravi bolnišnice, intenzivne enote. To sta dva tipa podatkov, ki jih drugi modeli niti niso upoštevali. Jaz sem ravno zaradi tega tudi ta model tako razvil, da sem lahko to upošteval, kajti v bolnišnicah in na intenzivnih oddelkih so bili ti podatki preverjeni, so bili dejanski takšni, kot so, ker če si samo računal, da imaš okužene, to v populaciji je bilo včasih odvisno od
testiranja, odvisno od testov in tako naprej, tako da to niso najbolj zanesljivi podatki pri merjenju okužb, ne. Torej pri ugotavljanju dinamika širjenja epidemije, ne. Tako da moj model je imel tudi to prednost, ja, da je bolj fitov na bolnišnične podatke, ki sicer zaostajajo za okužbami, ne. Se pravi, niso up to date, mislim, ko nekje zaostajajo. Ampak so pa veliko bolj zihar kot so pa testiranje. zihar bolj sigurni, a ne, in tukaj se mi zdi, da sem jaz lahko potem dober model naredil. Ja, tukaj se moramo, se mi zdi, zahvaliti tudi vsem prostovoljcem, ki so to ure in ure zapravili za zbiranje. Mislim, zapravili je mogoče slaba beseda za to, ampak investirali v zbiranje tako kvalitetnih podatkovnih zbirk. To ni bila taka lahka zadeva. Se mi zdi, da od covida se to ni več ponovilo. Ja, to je bila res ena unikatna reč in predvsem ta organizacija zbiranja podatka, sodelovanje z nekimi kliničnimi oddelki, ki so to imeli, cel ta ustroj ljudi, ne, sicer na koncu je prišla ena številka ven, ne. Sicer smo imeli tudi po regijah, pa tako naprej. Tako da ja, to je v bistvu še z današnjega vidika zelo pomemben vir podatkov tudi za kakšne retrospektivne raziskave sedaj, ne. To tudi počnemo že, no. Ta moj model jaz evalviram zdaj tudi nazaj, koliko je bil dober, koliko ni bil dober. Tako da neke članke na to temo bomo objavili. Ja, kogar zanimajo ti podatki, so še vedno, mislim, da dostopni na GitHubu in so prosto dostopni, tako da kdo se želi igrati z modeliranjem, pogledati, če uspe narediti mogoče boljši model, kot so bili takrat na Forecast Hubu, to še vedno lahko poskus. Kaj bi pa rekel, da si se iz tega obdobja naučil? Ja, po moje dve stvari. Prva stvar je, jaz sem temu rekel, znanost, urgentna znanost. Se pravi, v tistem trenutku si mogel spustiti svoje zadeve, s katerim si se ukvarjal in si reševal svoje znanja, usmeril v to pandemijo oziroma epidemijo, in se mi je zdelo tako, da ne moreš iti po tisti klasični znanstveni poti. Torej imam idejo, jo poskušam realizirati, potem jo preverjam nekaj časa, potem objavim članek in potem mislim, da sem svoje naredil. Pa še etična komisija. Pa še etične komisije, pa nekaj časa poteče. Se pravi, jaz, če bi to delal v današnjem času, bi 1 leto minilo, da bi jaz svoj model predstavil. V tistem času pa je bilo vse hitro, ker je bil dvorezen meč. Se pravi, ti si delal hitro, bil si površen in hkrati nisi preverjal svojih rezultatov. In so včasih prišle ven tudi stvari, ki niso bile v redu. Tukaj je sledilnik ponujal eno zelo dobro vmesno tkivo ali pa neko vmesno rešitev, ker so ti rekli, čakaj, Janez, ustavi se, to nekaj ne štima ali pa se ne ujema s podatki, ne iti ven, počakaj. In to se mi zdi en tak hitri recenzentski sistem je bil. To moramo omeniti, da COVID sledilnik ni samo podatki, ampak je skupnost. In smo dosti veliko sodelovali v tistem času. Mislim, da je veliko bolj pomembna celo skupnost. Ja, ne, tako da ta moment mi je bil izjemno pomemben, no, za mojo znanost. Zdaj, kolegi so me vedno vprašali, koliko člankov si iz tega napisal? Sem rekel, nič, jaz sem delal konkretne stvari. In takrat sem se počutil res uporabnega, ker so prej govorili o uporabni matematiki. Druga stvar se mi je pa zdela zelo pomembna ta skupnost, kako je delovala. Če jaz to se primerjam z neko znanstveno skupnostjo, smo mi delovali dosti bolj, bomo rekel, demokratično, pa dosti bolj tako ciljno usmerjeno. Torej, bilo je vse tako, če imaš idejo, realiziraš, dobil si pomoč pri podatkih, pri neki promociji, pri odpiranju vrat. Zmeraj je bil nekdo na Slacku, ki ti je pomagal. Tako. Se mi zdi pa tudi, da je Lukarenko to zelo lepo vodil naprej. Ne? No, ja, to je bilo tako zelo, mislim, se vidi, da je imel izkušnje. No. Tako da ta način moram reči, da v akademski sferi ni takšen, jaz nimam te izkušnje, mogoče imamo neko projektno delo, ampak je posebej bolj počas. To je tisto, kar me najbolj motilo v času epidemije. Mogoče bolj v kakšnih start-up vodah, kaj takega, da tam se bolj hitro te zadeve odvijajo, no, ampak moja izkušnja znotraj akademije je tudi, da v bistvu vsaka zadeva terja kar nekaj časa, od ideje do tega, da imaš ti prvo analizo narejeno, kaj šele članek spisan, kaj šele objavljen. Pa moramo vedeti, jaz se tukaj pač moram reči, da sem na nekem drugačnem stališču kot večina mojih kolegov. Naš produkt ni članek. Naš produkt je, da damo nekaj nazaj skupnosti, ki nas financira. In to se mi zdi zelo pomembno, tukaj se v zdravstvu jaz vidim, da lahko nekaj vrnem. Zaradi tega tudi hočem iti 2 koraka naprej od članka. Članek napisati je tudi neka svoja vrstna umetnost ali pa znanost, ampak
to je za moje pojme premalo, je treba ti par korakov naprej. Ja, to je velikokrat tudi problem projektov, ker potem se pač projekt zaključi in če ni res neke želje znotraj ekipe, nekega spodbudnega okolja, se pač, ko je zaključen, konča tudi ves razvoj, pa tudi te uporabne zadeve, ki so nastale, mogoče ne pridejo v prakso, tako kot je bilo na začetku zamišljeno pri prijavi projekta. Ja, to je tako, kot si prej omenil, ne. Obstaja en tak lep graf v praksi, oziroma pač tako, kako se te modele, ali pa to znanje modelarsko prenese v prakso, koliko je potrebno enega napora za to. In zelo veliko napora, da mu reče, 80% napora je potrebno pri podatkih, da jih prečiščiš, da jih dobiš, da urediš procesne poti. Potem je mogoče tistih 20% res modeliranje, pa neka ta znanja, ki jih lahko uporabljaš, ampak danes je zelo veliko protokodnih knjižnic, ki lahko zelo hitro dosežeš neke zavidljive rezultate. Ta tretji del, ki se ga pa premalo omenja, je pa ta deployment oziroma prenos tega modela v prakso. Se pravi, narediti neko aplikacijo, ki bo res tistemu zdravniku tam na voljo, da jo bo lahko uporabil in se odločil in mu pomagala pri njegovem delu. Tukaj je pa še neskončno veliko časa lahko potrebnega. Nažalost, se mi znanstveniki preveč ukvarjamo samo do tega končnega modela. Tisti vmesni del pa umanjka. Mislim, da je v bistvu ta knowledge transfer, cela svoja znanost, celo svoje področje. V tujini so mogoče to že malo bolj prepoznali, v Sloveniji se mi zdi, da počasi univerze to lovijo. Nismo pa še tam na tisti optimalni točki, da bi vse stvari, ki jih investiramo v razvoj, nekako prišle v neko vsakdanjo prakso. Tudi ne vsakdanjo, sem v neko uporabo še pri nekom drugem, kot v tisti raziskovalni skupini. Absolutno se s tem strinjam. Še ena mogoče malenkostna opomba tukaj je, da tudi če nimaš najboljšega modela, pa če ga preneseš v prakso, je to mnogo boljše, kot če imaš zelo dober model, pa ga ne preneseš v prakso. Ja, to se strinjam. Ja. Veliko je low-hanging fruitov, ki jih lahko z zelo preprostimi zadevami nasloviš, samo treba jih je noter dati. Zdaj, pred kratkim si se začel ukvarjati s svojim lastnim PACS sistemom. Veliko si o tem pisal tudi na LinkedInu. Kaj sploh je PACS? Ja, v radiologiji je dejansko ta potreba po digitalizaciji podatkov bila že od nekdaj. Zato, ker slike kot take so bile narejene včasih na filme, pa se je pa zelo hitro vse skupaj so se senzori digitalizirali, in ko se je senzor digitaliziral v radiologiji, tukaj ne govorimo zdaj samo o rentgenih, ampak CT-jih, magnetovih in tako naprej, je bila potreba po shranjevanju teh slik. Pa ne samo po shranjevanju, ampak tudi po manipulaciji, tudi delu z njimi. Zdravniki jih morajo gledati, pišejo diagnoze, imamo na eni strani pacienta, na drugi strani zdravnika, na tretji strani tretje mnenje in tako naprej. Skratka, treba je s temi slikami znati upravljati. In PACS sistem je en tak sistem, ki v radiologiji je standarden sistem, kako se s temi slikami ravna. Ponavadi ga v radiologiji poznajo kot arhiv. Ampak torej, to je v bistvu podatkovna baza. Podatkovna baza z povezavo do pacienta, diagnoz in slik, nekako v tem trikotniku. Hkrati je pa za tem PACS sistemom en standard, ki je pa za razliko od drugih standardov v medicini jasen in edini, in to je DICOM standard. Poznate, večina se mogoče srečala z DICOM slikami, to je samo en del standarda. DICOM standard govori o komunikaciji med napravami. In če slediš temu standardu, potem lahko postaviš en tak PACS, ki pa potem, ko enkrat govori ta jezik, ta DICOM standard, se ga da lahko vključiti v vsak bolnišnični sistem, ki ima radiološki sistem. Razumem. A ta DICOM standard, to je nekaj podobnega kot OpenIHR ali pa HL7, ali je to v bistvu nekaj čist drugega? Mislim, to je standard v informatiki, v zdravstveni informatiki, zelo jasno popisan, podoben je, ima pa to, slabost ali pa prednost, da je to nastal že v letih 90, in ima kup enih pomanjkljivosti, ker takrat tehnologija ni bila še tako razvita, oziroma so razvijali svojo tehnologijo namesto današnjih, internetov in tako. A imamo pol več verzij DICOM-a, ali je v bistvu en DICOM, ki že od takrat obstaja in to je to? DICOM se nadgrajuje, nima nekih verzij, se pa nadgrajuje z novimi dodatki, naprimer za prenos slik preko HTTP protokola, se pojavi DICOM web standard, potem razvijajo, pa potem, naprimer, če hočeš v ta standard dati EKG posnetke, se razvija DICOM EKG. Pa če imaš kakšna strukturirana poročila, naprimer o dozni obremenitvi pacienta, je potem DICOM Structural Report,
pa za radioterapijo imaš. Skratka, so podstandardi tega standarda, čeprav vse skupaj pa deluje po enem protokolu DICOM, a ne, se pravi, PAX sistem je sposoben te podatke po DICOM standardu obdelati, spraviti, povrniti nazaj in iskati po njih. Pa je ta DICOM neka plačljiva zadeva ali je to odprto na internetu in kdorkoli se želi lotiti obdelave teh slik, bi se načeloma lahko začel? To je ena taka knjiga, 1000 in nekaj strani, Mhm. ki opisuje, kako naj zadeva deluje. Odprta, to je v bistvu neko združenje takšnih inženirjev, informatikov, se s tem ukvarjajo in to je v bistvu odprt protokol. Okay. Kaj je pa RIS? Kaj je razlika med PAX-om in RIS-om? Zdaj, PAX je primarno zadolžen povezavi med modalitetami, se pravi CT, MR, ultrazvok in računalnikom in Bolj v arhivom. bistvu backend. To je backend sistema, ja. Medtem ko RIS pa je zadolžen za registracijo, niti ne registracijo pacienta, ampak za napotitev pacienta na to modalnost. Se pravi, če ima neko preiskavo, ne vem, CT slikanje abdomna, a ne, je treba tega pacienta, ki si ga registriral v HIS-u, to pa je še en sistem, bolnišnični sistem, prenesti v RIS in v RIS-u ga napotiš po določenem šifrantu na to preiskavo in hkrati na določeno modalnost. Ne, v nekem bolnišničnem sistemu imamo več CT-jev, potem tudi mu dodeliš zdravnika, mislim tega, ki bo to gledal, in potem RIS skrbi za to napotitev pacienta, potem, ko se slika naredi, to skrbi PAX in nazaj javi informacijo o RIS-u, preiskava je zaključena, da lahko potem diagnostik dela neko diagnozo, ki gre spet preko RIS-a naprej v HIS in potem se zaključuje z obračunom storitev. Zdaj te zadeve, ki jih ti objavljaš, so kar napredne. A uporabljaš kakšno odprtokodno knjižnico za to? Kaj je v bistvu sploh to, kar si nekako začel zdaj? Zdaj, moj namen tega PAX-a, to je bila spet dva namena. Prvič je, ker pač poučujem predmete na radiološki tehnologiji na zdravstveni fakulteti, da študente seznanjamo z tovrstno tehnologijo in seveda, če hočeš to tehnologijo spoznati in jo predstavljati, jo moraš imeti odprto. Ker obstaja zelo veliko zaprtih PAX sistemov, plačljivih, nič narobe s tem, ampak če hočeš nekaj, bomo rekli mi po inženirsko, šraufati ali gledati, potem je moraš imeti odprto. Drug namen tega PAX-a in odprtokodnih zadev pa je, da poskušam postaviti PAX zato, da bom lahko na ta PAX priklapljal modele umetne inteligence za obdelavo radioloških slik. In zato moraš imeti sistem postavljen, da lahko pridemo do klinike, da lahko preklopimo to na njihov PAX, da bomo lahko potem z neko oblačnimi storitvami v ozadju modelirali, segmentirali slike, registrirali CT slike in tako naprej. Ja, te napovedne oziroma razpoznavne modele sem videl tudi že v praksi, predvsem za prepoznavo zlomov, pa za slikanje pljuč in srca in potem lahko vidiš, a je mogoče pljučni edem, pljučnica, povečano srce. Kako dosežeš, da bojo zdravstveni delavci zaupali tem modelom? Ja, to je pa zdaj eno vprašanje softvera pa umetne inteligence. Zdaj, torej programi umetne inteligence niso takšni programi, kot je na primer Word ali pa Office. Ti programi so v bistvu zadaj so več ali manj statistični modeli, ki jih je treba dograjevati, nadgrajevati in konstantno preverjati. In zdaj, če ti zapakiraš to v neko aplikacijo in jo ne updataš, se pravi, jo ne osvežuješ z nekimi novimi podatki, novimi primeri, potem več slej ko prej ne deluje več dobro. Se pravi, skozi čas se poslabša. Ne, da se poslabša, ampak novi primeri so in tako naprej in potem, če jih ne predvidiš, potem ne dela pravilno. Veliko je false pozitivov in tako naprej. In zaradi tega tudi ta moja ideja, ki jo imam, je, da se ti modeli morajo konstantno posodabljati. Zdaj pa, da se modeli konstantno posodabljajo, morajo pa priti do teh podatkov, na katerih so delali narobe. In te podatke označujejo v navednicah strokovnjaki. To so zdravniki, diagnostiki, če govorimo o slikah, slikovni diagnostiki. In zaradi tega bi mogel biti nekdo, ki to uporablja v praksi, zainteresiran, da bo tisto, kar je model napačno naredil, ta informacija prišla nazaj do tega modela, da bomo to upoštevali in doučili model. No, in aplikacije, ki jih jaz želim delati, so ravno to. Se pravi, da v bistvu naredimo tako aplikacijo, da bo nek slikovni diagnostik, ko bo ugotovil, da nekaj narobe dela, popravil, dopolnil
in ti podatki bodo šli nazaj in se bo, naprimer, po noči ali pa čez nekaj časa model doučil, da bo deloval boljše. Nenazadnje je veliko strokovnih člankov na to temo, tako da se ugotavlja, da že z nekaj posnetki lahko doučiš model, da bo delal boljše. Koliko posnetkov pa recimo rabiš, da imaš neko osnovo, iz katere lahko začneš to 100 posnetkov, 1000, 1000? No, to si dobro vprašanje postavil. Ne? Jaz v bistvu, če sem čisto odkrit, za 1000 posnetkov, ki je nek minimum, da učiš nek model, sploh nimam strojne opreme. To vrstne, ker za to rabiš zelo zmogljivo strojno opremo, reda velikosti nekaj 100.000. Zdaj to niso milijonski zneski, nekaj 100.000, če govorimo o 1000 posnetkih CT-ja, naprimer. Predvsem je problem do teh posnetkov priti. Niti ni problem do njih priti, ampak bolj do označenih posnetkov priti. To pomeni, da mora nekdo zdaj dobesedno ročno to označiti. Kaj mora označiti? Patologije ali narisati prav organe in segmentacijo? Če govorimo o patologijah, mora označiti patologije, a ne po drugi strani, če govorimo o segmentaciji, mora pa označiti dobesedno neko anatomijo tam pa tako naprej. Zdaj odvisno, kaj delaš, če samo neke ledvice označuješ. Je to lažje, če pa 104 organe tam poskušaš segmentirati, je pa to veliko dela, ne? Ja, jaz se spomnim, to je bila moja izkušnja, tudi ko sem bil v Chicagu, smo segmentirali prsne aorte in pač aorta ni samo prsna, ampak že samo prsni del, če ga želiš dobro narediti, vzame zelo veliko časa. No, sej, segmentacija kot taka, če govorimo zdaj o segmentaciji kot eni veji obdelave medicinskih slik, je en tak tipičen primer, ne? Segmentacijo, če boš imel segmentacija, moram povedati, kaj je. Ne? Segmentacija pomeni, da na neki sliki označiš tisti del, ki te zanima. Da se ga najde. Ne? Se pravi, pobarvaš, katero je aorta v vsakem rezu, ki ga naredi CT. Ja, zdaj, seveda, ker je to veliko rezov, je potrebno vsakmu, a ne, zdaj seveda obstajajo programi, ki to znajo narediti na bolj pameten način. Predvsem so pa to segmentacijski problemi tam, kamor imamo zelo kompleksne strukture, ne, naprimer možgane, ne, težko segmentirati, ker je treba veliko časa porabiti, tudi neka aorta, ampak ali pa neki pljučni deli. Ne. Kaj pa je sploh smisel teh segmentacij, zakaj se pa to uporablja? Ja, v bistvu sta dva namena, ne, najmanj dva, ne, zdaj, naprimer, če imamo neko Alzheimera, spremljamo neko atrofijo, ne, se pravi neko manjšanje, večanje volumna, ne, volumne računamo, pa pri radioterapiji, ne, za dozne obremenitve je potrebno tudi računati. Torej segmentirati te sosednje organe pa zračunati. Se pravi, za vsakdanjo prakso so skoraj bolj zanimivi samo označevanje patologij. Ja, s tem to sicer je zdaj izrazito razvijajoče se področje, pa to se razvija še kar nekaj časa, ni zdaj od danes naprej. Res je pa res, da je to včasih zelo nevarno, ne, ker potem lahko nek tak zdravnik, ki ni vešč, lahko zelo hitro reče, kar je rekel računalnik, to je v redu, kar ni rekel, ni v redu. Tako da je tukaj treba biti zelo pozoren. To je v bistvu samo orodje, ki pomaga, da mu reči, filtrirati problematične primere, bolj problematične od manj problematičnih. Ne smemo mu pa slepo zaupati. Ja, jaz imam eno izkušnjo, ko je napovedni model rekel, da so kosti ok, pa je bil res tak očiten zlom kolka. Ne. Zaradi tega se mi zdi, da te modele je treba še vedno, čeprav imaš tam ti zeleno ali pa rdeče, ali je v redu ali ni, ne smeš čisto 100% zaupati. Ja, ravno to so primeri, ko je treba model doučevati. Ne? Če je nekaj izrazito narobe, potem treba raziskati, zakaj je to narobe, če ne pa doučiti model. In tukaj ta korak vedno manjka, ta povraten feedback od nekih uporabnikov teh stvari, ne? Kaj je dobro in kaj ni. In če znaš to pot narediti, se pravi avtomatizirati, informatizirati, potem boš ta model nadgradil. Ko si omenjam prej aorte, ravno mislim, da je kardiolog ali kaj, je delal poskus, ko so vzeli osnovni model za segmentacijo oziroma detekcijo aorte, pa so pa ugotovili, da je slabš dela in pa so nekje ugotovili po 17 posnetkih popravkov, se pravi 17 CT-jih so že, to je taka magična številka, ampak ta je tako gotov, je model že dosti bolj deloval. Se pravi, ta feedback je zelo pomemben. Mislim, da se tudi vsi veliki igralci na tem področju tega zavedajo in poskušajo postavljati neke platforme, da bi to znanje nazaj prihajalo. Tukaj seveda zelo veliko odprtih vprašanj, predvsem z varnostjo in zasebnostjo podatkov, ampak pri AI-ju bo treba narediti te korake. Ja, mislim, zanimivo vprašanje, a ti lahko iz, recimo, RTGPC, se pravi posnetka srca in pljuč, razpoznaš, za koga gre. Ali je to nek tak osebni podatek, ali je to nekaj, kar bi se brez problema, se pravi slika plus diagnoza, ki je bila določena, bi to brez problema lahko šlo naprej.
Ker jaz še nisem prepoznal nekoga iz tega. Jaz mislim, da niti, RTG-ja. tukaj bolj se skriva problem v Dajkomu. Dajkom sliki imamo poleg slike ogromno metapodatkov o pacientih, tako da, ko pošiljamo to na neke oddaljene strežnike, kjer delajo umetno inteligenco, mislim pač, ker delajo neko obdelavo slike z umetno inteligenco, je potrebno najprej to anonimizirati, a ne. Verjetno pa to ni težko, če to je nek tak Ne, standard. to ni problematično, to je vse v redu, samo je to treba zagotoviti, no, potem pa lahko to brez težav obdelujemo, ne. Bolj problematično je v tem vidiku, da na koncu tista oblačna storitev, ki dela AI, shrani tele slike, no. Zato je fino imeti kakšne bolj lokalne rešitve. Kaj pa misliš, da je prihodnost tega področja? Jaz si nekako ne predstavljam, da radiologa ne bi več rabili, verjetno pa se veča učinkovitost. Zdaj, po drugi strani, če se pa preveč začne zanašati na vsa ta orodja, lahko kaj pomembnega zgrešiš. Tako da, kaj misliš, v katero smer se bo naprej razvijalo? Mislim, jaz strogo zagovarjam, da so modeli umetne inteligence ali pa programi umetne inteligence strogo tretirani kot orodja, kot pomočniki. Se pravi, kot ultrazvok ali pa stetoskop? Ja, to pač in tudi mislim, da bi moglo biti tako obravnavano, to je pač orodje. Obenem je treba izobraziti uporabnike teh orodij, zato pač ni 100% odločitev, da to je vedno neko tveganje tukaj, oziroma je potrebno oceniti zanesljivost take odločitve. To je ena stvar, tukaj ne govorim samo o slikah, govorim o vseh ostalih napovednih modelih, ki so v zdravstvu, a ne. Se mi zdi pa neka taka pot, kam bi to šlo, zdaj, da bomo čisto radiologe zamenjali, to nikakor ne bo šlo. Mislim, nekdo bo mogel podpisati tale izvid, a ne. Misliš, da bi proizvajalec tega AI-ja, se pravi, da bi se to obravnavalo kot medicinska naprava, odgovarjal, se verjetno nikoli ne bo zgodilo? Jaz mislim, da je bolj kombinacija tega. No, jaz mislim, da zdaj v Sloveniji se pripravlja en screening program, a ne, za CT pljuč, ker naj bi pač delali pač eno tako presečno študijo morebitnih težav z pljuči, a ne, in to se bo delalo tako low dose CT, se pravi z nizkimi doznimi obremenitvami. In ideja je tukaj, da bi, ker bo veliko slik, veliko posnetkov, tukaj imamo težavo, a ne, kdo bo to vse pregledal, a ne. In tukaj je taka AI rešitev, se kar sama od sebe ponuja. In ideja tukaj je, da bi sliko pogledal en radiolog in en sistem AI. Če se ujemata, je to. Je to, če se ne, tretji radiolog. Tako da v bistvu to v vsakdanji praksi bi bilo boljše, da rezultata AI-ja še ni prikazanega, v bistvu, da ti najprej pogledaš, pa se odločiš, kaj je s tem RTG-jem, šele pol pa je znan izvid. To je ena pot, jaz mislim, da je ena pot zelo dobra, ko se pa kakšne zelo take bolj, bomo rekli, težko določljive patologije, neka krvavitev v glavi ali kaj takega, ki se včasih so vidne, včasih ne, je pa mogoče fino, da sistem poudari del, ki je sumljiv. On tako rekel, da nekaj poudarja, poglej bolj natančno to. Nekako pa ne odloča. Pravi, nekako bolj poudarja. Se pravi, ampak do tam je kar dolga pot. No, jaz mislim, da tako enostavno seveda te rešitve niso, predvsem z te povratne zanke, ki jo treba zagotoviti. Eno je nabrati veliko posnetkov, označite posnetke, ki so veliko dela je za to potrebnega. In znanja, to ne more kar kdorkoli. To govorimo o ekspertih, a ne, nikakor to, da bo zdaj tam kdorkoli. To ni prepis zvočnega posnetka. Pa verjetno tudi ne en ekspert, verjetno jih mora biti več. No, to je tudi zanimivo vprašanje. Vseeno je to kar umetnost, ne, lahko vsak vidi malo drugače. To je zanimivo vprašanje, tudi s tem se ukvarjamo na zdravstveni fakulteti, pač na smeri radiološka tehnologija, kjer izhajam, je ujemanje med eksperti, a ne. Pa ni 100% to lahko že zagotovim, ne bom zdaj izdajal, kolikšno je, ker poznamo te, zdaj odvisno od patologije, odvisno od tega, kakšno zgodbo imamo, odvisno od izkušenj eksperta. Zato pa tudi AI ne more biti 100%, ne, lahko samo eden izmed ekspertov, če že, ne. Tako da ja. Druga stvar, ki ga pa vidim AI uporablja, je pa na teh množičnih slikah, se pravi na teh screening programih, da loči problematične od neproblematične. Seveda, z eno previdnostjo. Da slučajno ne zgreši tistega, ki je problematičen, pa reče, da ni. Ja, potem imaš te type 1 pa type 2 errorje, ne? Ja, false positive, false negative, kot da tukaj še kar nekaj dela. Ampak, če zaključim tisto mojo idejo, ne, se pravi, to ni samo enosmerna pot, se pravi, dej mi slike, pa označi, pa bom jaz dobil model, pa boš dobil rezultat. Jaz mislim, da treba narediti še to pot nazaj. Se pravi, nekdo, ki v to uporablja, more to znanje vrniti v sistem,
da bo sistem boljši. Tako da v bistvu to je bila tudi ena tema današnje HealthWise konference, kako graditi zaupanje uporabnikov. Samo predvsem na ta način, da z uporabniki soustvarjaš nek napovedni model. Zato, ker oni potem prispevajo nazaj, vejo, kaj so pomanjkljivosti, kaj so prednosti, in tako gradiš zaupanje uporabnikov in na koncu tudi pacientov. Verjetno tudi celotno boljšo storitev na koncu. Jaz mislim, da uporabnik mora biti del procesa, absolutno, in zelo pomemben del procesa. Prvič kot ekspert, drugič kot povratna zanka, ne se daje informacijo nazaj. To je ena stvar, druga pa, da je treba tudi motivirati in učiti uporabnike, kaj to je. Ne? Brez tega ne gre. Ja, mislim, da na tem področju imamo še veliko priložnosti, kako izobraziti zdravstveno, pa tudi zdravstveno osebje, pa tudi splošno populacijo. Se mi zdi, da ta napredek se je zgodil tako neorgansko, tako hitro, da mogoče včasih bi bilo bolje, da bi se zadeve malo zadržale, zato da vsaj vsi vemo, kaj so tveganja in kaj so prednosti. Da ne uporabljamo samo teh velikih besed, pa v bistvu niti ne vemo, o čem govorimo. No, vse tukaj je zelo enostavno, mislim, da vsak tako izkušnjo. Ne? Če v ChatGPT hočeš pozanimati se o nekem področju, ki ga ne poznaš, se ti zdi v odgovor ChatGPT-ja v redu. Če pa to področje poznaš, pa točno veš, da tisti odgovor je bolj presplošen, da je mogoče celo zgrešil v nekaterih momentih. Tako da je to kritično presojo bomo mogli ohraniti. Ne? Kritično presojo pa ohraniš tako, da ima znanje. Tako da nam neizogibno ne uide to, da moramo poznati, če hočemo to uporabiti kot pripomoček, drugače. Tako da ur za knjigo pa dneve preživete v praksi nihče ne bo nadomestil. Zaenkrat še ne, no. Zdaj bom tako rekla, ker nikoli ne veš, kako in kaj. Je pa res, na primer, da obstajajo že take zelo paradigme, da pač te daš noter v tak sistem AI-ja sliko in diagnozo, in če je to slik zelo veliko, se bo sistem kar sam naučil. Mislim, ni treba biti zelo natančen pri označevanju in tako naprej. Tako da dovolj bi bila sem končna diagnoza, ker zdravnik da vhis pa slika. Tako. Da so labelani na ta način. Tako, ja. Tako da tukaj ta preskok se lahko zgodi, ampak ni to edina aplikacija, sam diagnoza, nekaj je tudi neka volumetrija in tako naprej. Tako da je treba. To je potem ta black box, ki ne veš, iz česa je diagnoza prišla. Ne? Ja, tukaj moram reči, da imamo zdravniki kar težave, sicer se s tem čist ne strinjam, gotovo je zelo pomembno, kako se je odločitev sprejela, to se mi zdi res, ampak včasih je zadeva res kompleksna, da ne moreš natančno povedati, kako je odločitev potekala, predvsem pa ne smemo posploševati. Ker če imamo mi 1000 pacientov, in bi radi ga napovedali neko rizično za neko določen tip bolezni, ki se lahko razvije, naprimer po srčni operaciji, ne bomo vse dali v isti koš. Ja, verjetno je veliko subpopulacij. In tako da ta AI to zna narediti. Če delamo pa neke splošne modele, pa mogoče rečemo, ta parameter je pomemben, ta parameter je pomemben, tako naprej. Ja, pokrijemo mogoče 80%, kaj pa tistih 20%. Tako da pa se igra s senzitivnostjo, pa specifičnostjo. Ja, ampak to je potem spet overall rezultat, ampak ni pa za tistega konkretnega primera, pa ni nujno, da bo nekje odločitev lahko sprejeta čisto zaradi drugačne kombinacije teh parametrov, pri drugem pacientu pa druge. Tako da tisti stari sistemi v razmišljanja v zdravstvu, statistični modeli in tako naprej, jih je treba malo nadgraditi z novimi. No. To se lepo dotakne najne naslednje teme napovednih modelov. Pred kratkim si objavil učbenik medicinske statistike. Zakaj je statistika v medicini sploh pomembna? No, to je tudi ena stvar, ki jo uvodno naredim pri svojih študentih. Rečem, statistika je v vašem primeru orodje, da boste pokazali, da neka metoda, neko zdravljenje, neko zdravilo deluje ali ne deluje. Torej temelj evidence-based medicine. Ja, zato ker pač je treba na nek način bodisi s prospektivno študijo, bodisi z retrospektivno nekaj pokazati, in kako drugače zajeti izkušnje, ki jih imate vi zdravniki ali pa ki jih imajo zdravniki, kot z nekim merjenjem, kot z nekim zajemom podatkom, da ugotoviš, če so te izkušnje res tiste, kar se zdi pri zdravniku, da drži. In statistika je tukaj edino, torej jaz mislim, da če že rečem zdravnikom in vsem zdravstvenim delavcem, je, da zato se učijo matematiko, da bodo lahko razumeli statistiko, da jo bodo lahko uporabljali v praksi. Ja. Potem pogovarjala se prej o tem, da recimo zelo tak širok napovedni model za široko populacijo
preforma drugače kot nekaj za neko zelo specifično. V medicini se velikokrat srečujemo z različnimi točkovniki, pa naj bo to za risk krvavitve, poškodbe glave, za karkoli drugega. Kaj so nomogrami? Ja, tukaj si zdaj zadev tisto stvar, s katero se jaz tudi ukvarjam poleg slik, in sicer tile risk oziroma scoring sistemi, oziroma točkovni sistemi za neko rizičnost določati več ali manj slonijo na tistih starih statističnih modelih, ker ni nič narobe z njimi, so čisto korektni, in sicer v glavnem slonijo na modelu logistične regresije, ko v bistvu poskušamo s takim modeliranjem najti faktorje tveganja za določeno bolezen, ali pa za določeno stanje. In potem razvrstimo te faktorje tveganja po rizičnosti, od največjega rizičnosti do najmanjše, in ponavadi potem to spravimo v eno grafično predstavitev, ki se imenuje nomogram. Tako da potem zdravnik zna očitati iz nomograma rizičnost. Naprimer, torej indeks telesne teže je ena tak rizičen faktor, pač ali imaš diabetes ali nimaš diabetesa, ali si kadilec ali nisi, in tako naprej. In potem na podlagi tega, kako se sprehodiš po takem grafu, znaš oceniti neko rizičnost, bodi si od 1 do 5 ali pa v nekih lestvicah. In to so v bistvu taki stari sistemi, ki temeljijo na evidence-based študijah, in so potem zapakirani v tako grafično podobitev. V bistvu te točkovnike moraš pa tudi validirati za vsako populacijo, kjer jih uporablja. Ja, jaz mislim, da absolutno so ti točkovniki že kar validirani, ker se jih uporablja. Ne vem, če so validirani, se pa jih uporablja. Včasih bi bilo fino preveriti, kaj drži in kaj ne v praksi. Gotovo so pa zelo uveljavljeni. Ponavadi, če se pogledate članke, so kar iz let 90, 95, tam nekje se je to začelo pojavljati. Zdaj, neka ideja teh točkovnikov je sicer smiselna, tudi če boste vprašali enega kirurga, ki operira nekega pacienta, verjetno ne bo zdaj gledal 30 parametrov, bo gledal tiste 3-4 pomembne, da se bo lahko odločil o nekem posegu v nadaljevanju. Ampak danes za neko kompletno analizo pacienta ali pa neko povečati napovedno vrednost nekega tveganja, je boljše uporabljati bolj kompleksne modele. To so pa modeli umetne inteligence. Okay. Torej, kaj je napovedni model? Malo sva že prej govorila, prej sva se bolj radiološkega dela dotikala, kaj pa napovedni model, recimo v neki klinični praksi na urgenci. Vem, da ti si se ukvarjal z operacijami srca. Ja, jaz imam bolj izkušnje z srčno kirurgijo. Tam v bistvu delamo takšne zadeve, da po nekih operacijah nastopijo določeni zapleti, naprimer funkcija ledvice se poslabša ali pa ima atrijsko fibrilacijo pacienti in tako naprej. In tam je kirurge izjemno zanimalo, kdo so tisti rizični pacienti, ki se jim to zgodi. In na nek način, na podlagi retrospektivnih podatkov in tako naprej, lahko dobimo zelo veliko podatkov o takemu pacientu, od nekih demografskih do nekih komorbidnosti, do nekih srčnih, torej podatkov o srcu in operaciji, in poskušali na podlagi tega graditi model, ki bi napovedal rizičnost. In to so napovedni modeli. Z nekih vhodnih inputov, podatkov, lahko nekaj napoveš od tistih stvari, ki te zanima. Zdaj, tukaj imamo sicer napoved 0,1, da ali ne, lahko imamo neke verjetnostne rezultate. Govorili smo pa prej pri epidemiji, imamo pa pač neke časovne vrste, s katerih lahko še kaj napovemo. Zdaj, konkretno v medicini mislim, da je 90% časa se uporabljajo napovedni modeli, da ne. Se pravi, da napovejo neko stanje. Se pravi, kot logistična regresija. Ja, logistična regresija je en izmed modelov, ki ga lahko uporabimo v tem modeliranju. Gre za tipičen binarni odziv, dihotomen 0,1, in potem z nekim znanjem, z nekimi podatki poskušamo napovedati to stanje. Kaj pa je še poleg logistične regresije za tak model? Kaj bi bil še dober primer? Ja, zdaj, to velja še ena taka. Radi se ločimo ljudje, ki se ukvarjamo s strojnim učenjem, pa z statistiko, statističnim modeliranjem. Zdaj, to je ena in ista stvar. Samo eni gledamo z enega fokusa, drugi pa z drugega. Tako da tukaj se uporablja že zelo veliko modelov strojnega učenja, odločitvena drevesa, naključ random foresti, tudi nevronske mreže. To vse tako imenovani klasifikacijski modeli strojnega učenja, lahko jih uporabiš. Je pa zanimivo, da pri teh modelih strojnega učenja ne pri vseh ne moramo, torej ne poznamo procesa odločanja. Torej, ta proces odločanja je bolj kompleksen kot pri, na primer, logistični regresiji.
logistični zelo jasno vrstni red. To je v bistvu, bi lahko rekel, logistična regresija bolj proti explainable AI, oziroma No, vse danes vsi težimo bolj k explainable AI-ju. Obstajajo zelo, ena izmed področij ukvarjanja je ravno to, kako nadomestiti model logistične regresije z nekim drugim modelom, ki daje boljše rezultate. To je zelo pomembno, zakaj bi nekaj nadomeščal, če dobro dela, ampak mora dati boljše rezultate, se pravi, iz nekih 85% zanesljivosti dvignemo na 90-95%, se pravi, da je to že v klinični praksi relevanten preskok. Po drugi strani pa, da poskušamo z nekimi metodami matematičnimi razložiti potek odločitve. Tako da tukaj sta dve stvari, zdravniki, moram reči, da zelo veliko dajo na ta drugi del, da razumejo, po kakšnih parametrih, po kakšnih faktorjih se je prišlo do te odločitve. Pa je kaj narobe, če ne veš, po kakšnih faktorjih je? Če ti upraviš interno, eksterno validacijo in ti pove, da ta model performa na ta način, a je problem, če ti ne veš, kako je on do tega rezultata prišel? Se tebi zdi to pomembno? Meni osebno ne, ampak za zdravniško stroko pa to zaenkrat še je. Mislim, ima neke velike zadržke, moram reči, jaz se včasih pohecam, pa rečem, dobro, zdaj imate nek scoring sistem, ki se imenuje, kakor se imenuje, zdaj boste imeli pa še nek Gibertov scoring sistem, ki ima validacijo, ki ima vse certifikate, kako deluje, zakaj mu ne verjamete. Ne? Torej, v bistvu, če se zanašamo na specifičnost pa natančnost, v bistvu lahko dobimo neke primerljive rezultate. Jaz sicer tukaj še strinjam s tabo, se pravi, senzitivno specifičnost je tako zelo pomembna mera kakovosti nekega modela. Je treba biti tukaj malo bolj previden. Jaz rad dajem tukaj bolj rezultate ROC analize, to je Receiver Operating Characteristics krivulje, kjer računamo A v C, ker v bistvu tukaj je problem določitve pragu. Če ti določiš prag, kje boš rekel, da je 1 od verjetnosti, pa kje ni 1, se pravi je nič, seveda običajno 50%, včasih so pa sistemi malo pristranski, tako da je treba optimalen prag določiti. In ta prag ni nujno, da je vedno vezan na določeno kohorto, določeno skupino. Tako da boš dati A v C v primerjavah, v končni fazi pa moraš določiti prag. Okay. Potem medicina in tehnologija sta že od nekdaj prepleteni med sabo. Se ti zdi, da smo že v fazi, ko so podatki dovolj kvalitetni, da lahko z njimi pomembno vplivamo na izide pacientov? Se pravi, z vsemi temi napovednimi modeli, ali smo v bistvu še v neki fazi na začetku, ko v bistvu še se učimo, kako te zadeve uporabljati v praksi in izboljšati outcome? Mislim, glede na to, da se s tem ukvarjam, močno verjamem, da to pomaga, je pa tukaj treba biti, več stvari nasloviti. Prvič je treba opolnomočiti zdravnika ali pa zdravstveno osebje, da to uporablja na prav način, da to uporablja vedno striktno kot orodje, kot pomočnik, kot nek kalkulator, bom jaz temu rekel, pri svojih odločitvah, da se ne 100% zanaša na te odločitve, da se zaveda tega, da je ta sistem pomanjkljiv, da je potrebno vključiti zdravstveno osebje v procese tovrstnega modeliranja, da to je nujno potrebno, in predvsem stališča tehnologije povezati vse procesne poti. Kaj ti pomaga, če imaš ti Excel podatke, pa nekaj pokaže, da deluje, če potem v praksi ne moreš povezati teh podatkov v en sistem, da bo vse skupaj avtomatizirano delovalo. Ki je lahko zelo preprost. Zato je pa verjetno osnova, da v bistvu te procese narišeš. Verjetno se vse začne pri planiranju. Ja, in tukaj so še osnova, to informatike najboljš vedo, kako se proces popiše, kako se ga potem informatizira, in ta del je izjemno pomemben. Tukaj mislim, da vsi mi modelarji ali pa AI in to nič ne pomaga, če na koncu ne spraviš to do končnega uporabnika. Ampak tukaj še enkrat, zelo pomembno je, da delaš prvič s tistimi podatki, ki so ti na voljo, in da poskušaš potem vse zadeve povezati v celoto. Lahko je zadeva potem zelo enostavna za uporabo. Ker tukaj morate vedeti, če večete, moj sistem je odvisen od 30 parametrov in jih mora nekdo pretipkavati v sistem, potem pač ta sistem ne uporablja.
Ja, v bistvu ne smeš riskirati uporabniške izkušnje do te mere, da pač čisto zablokira nekaj drugega oziroma doda preveč dodatnega Neko dela. dodatno delo, ki je prešljiv rezultat. Ne. Tako da tukaj se treba zavzemati za neke kompetence digitalne tega zdravstvenega osebja, no, to pač je nek moj namen. Pa verjetno modele temeljiti na nekih metapodatkih, laboratorijskih izvidih, take zadeve, ki so v bistvu že strukturirano shranjene. Absolutno treba zadeve povezovati, integracije delati, mislim, treba je skupaj zadeve zlagati. In jaz mislim, zdaj v obdobju AI-ja je tudi zelo pomembno, da to ni nek sistem, ki ga kupiš in ki bo deloval, ampak je bolj sistem, ki se nadgrajuje. Zato potrebuješ neke strokovnjake v sistemu, ki lahko potem nadgrajujejo. To ni zdaj iskanje novih, to so mogoče novi poklici v tovrstnih strokah, ki skrbijo za to, da je sistem up to date, no, da se res dopolnjuje, da se nadgrajuje in tako naprej. Čakati, da bo nekdo tretji to naredil, ne vem, bo izjemno zahtevno. No. A se tega na ta način lotevajo tudi v tujini? A obstaja, ne vem, kakšna agencija, ki se ukvarja s tem specifično? Mislim, obstajajo razne iniciative, kako to zdaj poenotiti. To so že nazadnje ti standardi, da potem lahko prideš do podatkov, FHIR, OpenAI in podobni, a ne. Ampak zdaj konkretne primere so pa vezane več ali manj na neke platforme. Ena taka, naprimer, ki podpira Nvidia, pa veliko drugih partnerjev je MONAI. To je platforma pri obdelavi medicinskih slik, kjer se pač vsi te modele, vse, kar smo delali na teh slikah, se prevede na isti standardni zapis. Postopek, kako delati inferenco, je enak. Tako da lahko potem developerji, razvijalci nekako aplikacije delajo na tem, ne da se ukvarjajo zdaj še z modeliranjem. Se pravi, da se to tako postavi na neko platformo, da lahko potem to uporabljaš v praksi. Čisto na hitro inferenca je pa kaj? Zdaj pri modelih umetne inteligence ali pa statističnih modelih sta vedno dve fazi. Ena faza, da ti model določiš, da parametre modela določiš, to se imenuje učenje, training. Inferenca pa je uporaba tega modela v konkretnih primerih. Se pravi, to je ta train test split. Ja, to je v bistvu, če gremo zdaj na GPT, ki verjetno vsi ga poznamo, to, kar mi tipkamo noter, to je inferenca. Se pravi, nekaj vtipkaš in potem pride nek rezultat. To je v bistvu uporaba modela. Da so pa model naučili, pa potrebuješ veliko denarja in veliko strojne opreme, da boš tak model potem naučil. Ne? Se pravi, nekako razmerje, če gledava v OpenAI, oni govorijo o stotinah milijonov evrov pri učnem delu, za inferenco pa potrebuješ za tak model, naprimer meta model Llama ali pa zdaj DeepSeek, ne. So pa veliko cenejši. Je pa to že na nek strojni opremi tipa 10.000 evrov že lahko poganjaš. Ne. To je ta velika razlika med inferenco. Inferenca je ta del, ki ga vidi uporabnik. Se pravi, to je uporaba modela za doseganje nekaj rezultatov. Ne. Ok. Misliš, da imamo v Sloveniji veliko potenciala za razvojne projekte, ki bi vključevali te napovedne modele, razpoznavo slik? Smo dosti digitalizirani ali v bistvu nam manjkajo še osnove? V Sloveniji imamo zelo veliko znanja o statističnem modeliranju, strojnem učenju, o umetni inteligenci, ne nazadnje. Veliko ljudi se s tem ukvarja. V praksi je tega manj. Na področju zdravstva je tega tudi malo. So skupine, ki se s tem ukvarjajo, so neke specifične aplikacije, ki so uvedene v tovrstne rešitve, ni pa to sistemsko urejeno. No. Mislim, ni tako, da bomo rekli, da obstaja nek konzorcij, ki bi ponujal tovrstne rešitve. Kaj pa misliš, da so glavne ovire, da tega nimamo še? Ja, več ovire. Prva je dostop do podatkov, varnost in pa zasebnost podatkov, ne, se pravi, ta zgodba, ki jo oba veva, koliko časa je potrebno, da dobiš nek papir, da prideš do teh podatkov. Potem je na drugi strani tudi motivacija tistih, bomo rekli, uporabnikov, da te podatke ustrezno označijo. Spet govorimo o ekspertnem znanju, to so ekspertna znanja. To mora nekdo veliko časa označevati. To ne moreš kar poslati nekam v Indijo, da te označijo. Ne? Ja. To verjetno tudi ne more biti samo neka popoldanska hobi, ne? Verjetno mora biti to, vsaj v tujini, verjetno so ti, ki to delajo, te labele, plačani za to. Plačani so, po drugi strani se to jemlje iz nekih že doseženih diagnoz, ne, iz nekih sistemov. To sta dve oviri na tej strani, na prvi strani, ko se modele gradi, druga stran je pa potem ta uporabniška izkušnja oziroma pač motivacija uporabnika, da bi to uporabljal. To pa
smo že prej govorili, ta povratna zanka, da se to uporablja in da ima on nekdo sploh motivacijo prvič označevati to in drugič reči, vse to mi pa nekaj pomaga. Ne? Tako da v bistvu imamo še nekaj dela, preden bo to del vsakdanje klinične prakse na vsakem področju. Imamo pa tudi kar nekaj potenciala in priložnosti, kjer bi te zadeve lahko dodali in obogatili že danes. Ja, jaz mislim, da predvsem jaz vidim eno tako neko rešitev, mogoče ne tako kratkoročno, ampak na dolgi rok je, da se vpelje tudi en profil tako imenovanega zdravstvenega informatika. To je človeka, ki pozna informatiko, ki pozna, kaj se dogaja v tehnologiji, informacijski in komunikacijski, hkrati pa ima vpogled tega zdravstvenega procesa, kaj se dogaja, kje so morebitne potencialne nišne aplikacije, kako bi lahko pohitrili zadevo. Zdaj, kako ga vzgojiti, jaz mislim, da bi mogel biti tak nek specialističen študij, kot ga imate na medicini, a ne, da pač je to en specialist, sam seveda je potrebno kadre, profile imate iz različnih strok, lahko ni nujno, da je to samo medicinska, lahko je zdravstvena, lahko je računalniška in tako naprej. Predvsem pa treba sistematizirati delovna mesta z tega področja. Da v bistvu še kar nekaj dela. Za vse nas. Ja, se mi zdi, da to je tudi taka lepa zaključna misel. Res hvala, da si vzel čas za tale pogovor. Hvala vsem. Najlepša hvala za vaš čas in pozornost. Zelo sem vesel, da sem vam lahko danes predstavil zgodbo o zdravstvenih podatkih in možnostih njihove uporabe. V primeru, da vam je bila ta epizoda všeč, bomo zelo veseli, če jo delite tudi s svojimi prijatelji. Veseli bomo tudi ocen v aplikacijah za predvajanje podcastov. To epizodo je omogočil ASEF, več organizacij si lahko preberete v opisu epizode na socialnih omrežjih ali pa na njihovi spletni strani. Najlepša hvala.